mislim, te buleri, pa vojaške hlače, jopca, pa olivno-zelena majica. Je to sploh babica? Ali je to en zakamufliran komando z gozdnega bataljona? Ja, ne vem, vse je mogoče bo pa dalo z njo preživeti cel teden. Ja, če nima ona kakšnih unih groznih skrivnosti, a ne? Ker sposojene babice iz knjig so ponavadi kakšne take... Misliš, take mučiteljice, kriminalke, zločinke. Ja, sam ta je dejansko tukaj, v naši hiši, a veš, ta ni več v knjig, tako da bo treba kar paziti, ne? Ja, to boš pa prav. Si predstavljate, da morata mami in ati nekam oditi in ostanejo otroci sami doma? Take prizore poznamo, ne, in vemo, kaj se lahko iz njih izcimi. In pride morda v hišo lahko tudi kakšna zelo zanimiva oseba, ki ni ravno babica barabica, ki ni ravno kakšna zločinka, ki je morda, kot bi bila iz nekega drugega sveta, pa vseeno zelo, zelo nam podobnega in se začne zelo zanimiv teden. Otroci, če sem prav obveščena, danes popoldne nimate nobenih dejavnosti. Kaj, če bi počeli kaj pametnega? No, ideje. Nobenih idej? Jih imam pa jaz. Kaj, če bi, recimo, delali sklece? Kaj pa trebušnjake? Ali pa kakšne druge vojaške vaje za moč? Ne. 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 Pa kakšne druge ideje? Če jih nimate, lahko bi šli pa obiskat mojo teto Valerijo v domu starelih. Sej, otroke ima rada. No, ja, časih. Lahko bi šli pa na igrišče se igrat žogo, vi bi metali na koš, jaz bi pa hokej igral. Mogoče bi šli Ivanščice nabirati. Pa še zraven bezati muremčke iz luknic. Ha, ha, pa če bi šli plezati po drevesu. To! Sem vedela, da si ti fant briljantnih idej. Ja, plezam! Gremo! Kdo je ta babica? Izkaže se, da je babica v superga, ki počne marsikaj in marsikaj nauči tudi otroke. In teden preživeti z njo je neverjetno zanimiv. Je sicer to babica iz prejšnjega tisočletja, ampak svet, ki ga odkriva tem otrokom, je neverjeten. A vi živite tukaj? Ne, ne živim tukaj, ampak na drevesa se pa dobro spoznam, še sem vendar tabornica. In tabornik ostane vse življenje tabornik. Tale bo te prav. Ja, odlično. V redu. Jo, no, to pa ni tako slabo. A ste mi videli, kako hitro sem splezala gor? No ja. Se tle na višavah je pa prav dober zrak, ne? Dej, no. Mimo grede se naučijo marsičesa, kako se speče pico, palačinke. Vedo, da imajo sicer v sebi kakšne talente, ampak jih doslej še niso zbezali na plano in zdaj ugotovijo šele, kako fino je plezati po drevesih, kako fino je prespati noč zunaj in teden res obeta.